kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen, če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali odprodam, od avta do ženitve, med A in Ž vseh teh želja, pa je še abeceda, ki se prav rada zavozlja v kaj čudno zmes nereda. Nered pa je najboljša snov za zgodbo zapleteno, zato zdaj brž v kak mehek stol in si oglejte eno. Grem tja zaradi denarja, častna beseda, hudič ne vzame denar, tudi tukaj ga imam dovolj. Grem zato, da se stvar umiri in pozabi. 3 leta ni veliko, ko pa se vrnem, bom začel na novo. Lahko te. Jaz bom pa vse življenje drgnil tisto pisalno mizo, ne jo hudič vzame s takim življenjem vred. Ivo, zato se moram zahvaliti samo tebi. Zakaj meni? Ti si jo seznanil mojo Mico in tega njenega... Če jo ne bi me še zdaj terorizirala. Tako pa sva šla na razen in konec. Dolfe, liter! Ja, že tečem. Mogoče ti bo še žal, mogoče me boš preklinjal zaradi tega. Jaz častna beseda, Ivo. Tvojo sliko bom dal v okvir in jo postavil na nočno omarico. Moj rešitelj. Se nisem nič naredil. Še sanjalo se mi ni, da se bosta spečala. Ja, važno je, da sem se znebil tega zmaja. Ti ne veš, kako me je terorizirala. Pila mi je krivo, pila mi je krivo. Zdaj pa sem prost kot tiček na veji. Končano, življenjska tovarišica in gospa Mica. Zato se moram zahvaliti samo tebi. No, kaj naj ti dam? Povej, kako naj se ti zahvalim. Ne boš mi dal. Ti, povej, kaj hočeš. Hočeš denar? Nič mi nisi dolžan, nič. Je kako nič. Tvoj dolžnik bom, dokler bom živ. Veš, kako me je mučila. Tvoj dolžnik sem, častna beseda. No, Dolfe, liter. Ja, fanta, ga nimate že dovolj. Če si prijatelj, potem te lahko, vsaj mislim, kot prijatelja prosim za majhno uslugo. No, kar povej, kar hočeš. Poglej, ti greš, 3 leta te ne bo. Zakaj bi ostalo tisto neizkoriščeno? Tisto, kaj tisto? Tvoj Eldorado. Vse, kar hočeš, Ivo, samo tega pa ne. Vse sem videl. Zakaj ne zahtevaš nekaj drugega? Pustil ti bom avto, no ne bom ga pustil Francem, ampak tebi. Pa kaj čem za avto? Avto imam. Poslušaj, prav zaradi Eldorada sem se spričkal z Mico. Poslušaj, 3 leta te ne bo. Zakaj tega ne razumeš, pevc? Zakaj ne gnije 3 leta? Tudi če bi ti hotel povedati, ti ne morem. Ti ne poznaš krajev. Specialka. No, prav, ampak najprej prisezi, da tega ne boš nikdar nikomor povedal. Prisežem. O, ne tako. Ponovi. Če izdam skrivnost, naj nikdar v življenju ne najdem ni ti enega Jurčka.
Violca moja. Kaj je? Pa menda nisi jezna? Se zdaj pride domov. Jože je prišel že ob 10, ti pa? Pšt, kakšen pšt. Vprašala sem te, če se zdaj pride domov. Poglej se, kakšen si. Katarina. Prav ti moraš biti zadnji. Katka, ne veš, kaj se je zgodilo? Seveda Zakaj sem zamudil, ne seveda veš? vem. Nažrl si se ga kot prase. Ampak zakaj? Tega ne veš. Vem, da si pijan in to je dovolj. Moj bog, da sem morala prav jaz dobiti takega pijanca. Zbudila boš deda pa Marjana, to je pa skrivnost. Naj se zbudita, naj vidita, kakšen je glavar družine. Ko boš zvedela, kaj imam, me boš pa ljubila. Jaz grem spat. Prej te ne zanima? Ne, lahko noč. Kakor hočeš, Violca, bom šel pa v nedeljo sam. Kam boš šel sam? Rekla si, da te ne zanima. To ne res ne? Ne vprašaš niti, s kom sem bil. S kom? Z Dolfetom sta brisala šanke. Ne, bil sem z Belcem. In? Se si rekla, da te ne zanima? Vse me res ne. No, kaj sta se pa pogovarjala? Nekaj mi je podaril. Svoj prostorček. Lažeš. Tukaj je. Točno ga je označil. Njegov Eldorado. Počakaj, skuhala ti bom kavico, božic, morda mi boš vse razložil. A, to bosta Pelhanova zijala. Aha, kakšna Pelhanova, kaj pa čvekaš? No ja, pa nima, bova menda povedala, prijatelji smo. Si nor? Zakaj ima bi pravila, ko je pa danes teže najti jurčka ko zlato, na trgu jih prodajajo, ko bi bili zdravila. In še to, Belc je zapustil svoj prostorček samo tebi. No ja, že, vem. A z njima sva se zmenila, da si bomo izmenjavali informacije. Če bi ona kaj izvedela, bi nama gotovo povedala. Tole nama bi povedala. In da veš, zadnje čase se mi zdita nekam sumljiva. Kar naprej imata zaprta okna. Jože bi mogoče povedal, ampak ona, raj bi si jezik odgriznila, poznam jo. Nikomur ne boš povedal niti besedice. Ja, kaj pa dedu, pa Marjanu? Dedu, saj že v senilno, vse bistro bezlav, nikomur. No pa Marjanu naj sin je, Katka, da ne bova skrivala pred lastnim sinom. Pusti zdaj to, pomenila se bova, ko se boš naspal. Joj, Ivo, pomisli, greš, listje ti šumi pod nogami, trava, mah, potem ga pa zagledaš pod smreko. Klobuk ima malo po strani in čaka. Kdo čaka? Jurček, tak čvrst, zdrav in težak, Če pomislim, že več kot mesec dni vsako nedeljo, ko vrati vam po gostah, pa ni nikjer niti enega, ali pa je že ves gnil in obžrt. Pokaži, kje je to, kje je to? To je čisto na drugem koncu. Ampak, Pelhanovim niti besedice. Se pravim, da je to čisto na drugem koncu. Majhna dolinica, ki jo je težko najti. Zakaj ne odpro okna? Kaj misliš? Za Boga, Lena, morda pa ni do tega. Ne, nekaj skrivata. Nekaj ni v redu. Zakaj ne bi bilo v redu, Lena, kaj se ti glede? Poznam ljudi, dragi moj. Nisem od včeraj. Nekaj ni v redu, samo kaj? Zakaj ste odpovedala nedeljski izlet? Kaj? Zato, ker se jima zdi neumno iskati gobe, ki jih ni. In če bi rada vedela, jaz se s tem strinjam. Že ves mesec hodimo okrog in kaj smo našli? No ja, teren je bil slab. Vse je bilo že izropano, kot bi šli Turki čez. Morali bomo najti kakšen nov prostorček. Pa ga najdi. Če Bog da, ga bom našla. Kako to misliš? Davi sem se pogovarjala z našo branjevko, s tisto, pri kateri vedno kupujem solato. In povedala mi je, kje naj iščemo. Kdo ve, če je res? Zakaj naj bi lagala? Zakaj? Zato, da bi še kar naprej kupovala pri njih. Že mogoče, a? Splača se poskusiti. Samo, kaj bova rekla novakom? No, prijatelji smo, vsak dan smo skupaj. Bi ti lahko zamolčala?
Bi. Jaz pa ne. Vidiš, to je pa razlika med moškimi in ženskami. Moški ste naivni. Lena, poslušaj, kako naj zvečer pogledam Ivanu v oči. No, veš kaj. Rekla sta, da v nedeljo ne gresta nikamor. Prav? Ona dva ne gresta, mi dva pa greva, pa bomo videli. Čudna politika. Kakšna politika? Nič. Mama predava o razlikah med moškim in žensko. Ti je to po 20 letih zakona še treba. Mama, kaj pa gledaš? Novakovi se sploh ne prikažejo. Vsa okna so zaprli. Če so jih zaprli, jih bodo tudi odprli. Čau! Čau! Kdaj boš gotova? Čez 10 minut. Daj pohiti. Kam pa greste? Kako kam? Kje pa živiš? V disko klub. Od Davida nisem videla. Nisem utegnila, pospravljala sem omare. Prineš na kavico. Pridi ti. Danes si ti na vrsti. No dobro, samo preoblečem se. Na zunaj si tako prijazna z njo, v resnici bi pa zamolčala tistih nekaj gob, kakšno prijateljstvo pa je to. Kakšno? Takoj ti bom razložila. Preden sem se poznala s tabo, sem imela zelo dobro prijateljico, tisto Malči. Videvali sva te, ko si hodil na fakulteto in obema si bil všeč, njej in meni. Katera Malči je to? Kaj te briga? No, obljubili sva si, da ti bo tista, ki se bo prva seznanila s tabo, predstavila še drugo, ti se boš pa potem odločil, katera ti je bolj všeč. No, jaz sem te prva spoznala in sem seveda to tudi zamolčala. Če ne bi bila Malči danes tvoja žena. Čakaj, takrat je šlo za fanta. No ja, je že tako. Takrat so bili važni fantje, danes so pa jurčki. A zdaj razumeš? Ne. Sem si kar mislila. Katera Malči je to? Kaj delata tako dolgo? Ja, si šele pol 6. Vsak hip bosta prišla. Mogoče bi bilo bolje, če bi šla pred njima. Ne bi bilo bolje. Potem sploh ne bi bila prepričana, da sta šla. Lahko bi se zadnji hip premislila. Kaj pa, če se res premislita? Glej, že gresta. Samo ona dva. To se pravi, da Vesna ne gre. Kaj pa zdaj? Kako kaj? To prepusti meni. Aha, sta že odšla. No. Kam pa gresta? Ni časa za pojasnila. Poslušaj, Marjan, če te bo Vesna vprašala, kje sva, reci, da sva šla k teti Justini na Brezovico. Kaj pa bosta pri teti Justini? Tako povej in konec. In pazi na deda. Daj mu njegove kapljice. In pazi, da ne bo šel ven brez klobuka. Glej no, Eržika. Pa kakšna Eržika, dedek? Ko smo bili leta 17 rekruti, so naš bataljon poslali v Temišvar. Ja. Tam je bila neka veletrgovina in mislim, da se je lastnik pisal, čakaj, no, kako se je že pisal, Kečkeš ali nekaj podobnega. No in pri njem je delala ta Eržika. Ves bataljon je norel za njo. Saj no, mir, dedek. Pa odkje bi prišla ta Eržika po tolikih letih v Playboya? Kako misliš, da se mi meša? Kdo pa pravi, da je to ona? Podobna je. Sploh pa, mogoče je to njena hčerka. Hčerka, pa daj. Daj, kaj pa ti veš, mojc? No, kasneje je z njo pobegnil neki naš kamerat. Zaljubil se je in dezertiral. No, potem so ga pa ujeli v Petrovaradinu in mu naložili 20 let trdnjavske ječe.
Če ne bi stara Avstrija crknila, koliko je pa ura? A? Ja, 9 bo 9. Jezus, kje sta pa naša dva? Že greš tam. So šli nazaj. Ja, kdo? Pelhanovi. A Pelhanovi, ja, že ob 7 so prišli. O, hvala Bogu. Kako? Je kaj? Kje sta vse to dobila? Gani. Kako ti neumno sprašuješ? Prav gotovo ima jih je dala Justina. Kakšna Justina, ta gobe še vidi, ne? Poslušaj, kje sta jih nabrala? Kar lepo počasno, vse ob svojem času. Marička moja, kot soldati. Ivo, se je Justina že poročila? Jo, če kaj pa govorite? Justina je toliko stara kot vi, kdo jo bo pa vzel? Zakaj pa ne? O, dragi moj, če bi hotel, bi se tudi jaz lahko še poročil. Moja generacija še ni za med staro železo. Kdo pa to pravi, ampak Justina sploh ne misli na poroko. No, kaj pa čvekaš? Zmeraj je govorila, da se bo poročila. Dovolj o Justini, zdaj bomo večerjali jurčke z jajci. Oče, povej, kje sta jih nabrala. Moški, ven iz kuhinje, dokler ne bo večerja In pripravljena. pravite, da je vama vse te jurčke dala Justina? Ja, tam je veliko gob. Spominjam se še iz časov pred vojno. Ja, res je to. Marjan, ti ostani, govoriti moram s teboj. Sinko, ti veš, da je bil tvoj oče zmeraj pošten, da je bil v partizanih in da je bil odlikovan. Ja, kaj ti pa je? Vem, kaj govorim in vem, kaj bi rada. Torej, bil je odlikovan in ti moraš biti ponosen nanj. Tvoj oče je zmeraj držal besedo. Ja, za maturo mi je obljubil moped, če zdelam z odličnim. Da. Pa še kolesa nisem dobil. To govorim na splošno. Važno je, da so ga vsi spoštovali in cenili. Ja, pa kaj bi rada od mene? Marjan, prisezi na te medalje. Prisezi. Ja, ampak, mama, zakaj se... Prisezi, Ja, ampak zakaj? da ne boš povedal Pelhanovim. Ti si zaljubljen v Vesno. Prisezi, da ne boš povedal Pelhanovim niti besedice o teh gobah. Ja, še na misel mi ne pride, da bi... Prisezi, da ne boš povedal. Pa daj mi mir s temi neumnostmi. Saj sta čisto obsedena od teh gob. Še... Da ne boš naredil tega svoji mami. Mama, jaz sem normalen. Poslušaj. Zakaj naj bi zaradi gob prisegal na očetove medalje, a? Povedal ji boš, saj vem. Nič ne bom povedal. In pusti me pri miru. Kaj misliš, da Vesno zanima, ki vidva z očetom nabirata gobe? Ne, mogoče ne zanima, ampak zanima njeno mamo. Stavim, da jo zdaj kar razganja od radovednosti. Zakaj imamo pri nas zastrto zaveso in kje sva danes bila? Ampak zakaj imajo oni zastrto zaveso? Ja, kaj sta vidva res popolnoma slepa. Ne vidita, da nekaj kuhajo? O, moj bog, zakaj moram imeti ravno jaz tako naivno hčerko, da o možu sploh ne govorim? Snoči sva z Ivanom balinala, popila brizgant. Če bi kaj bilo, bi opazil. Marjan je tak, kot je bil. To je diplomacija, vidva sta ji pa nasedla. Vem, kaj govorim. Še pred kratkim me je Katra vsak dan poklicala skozi okno in vedno smo bili skupaj. Pa zdaj, če na trg hodi sama. Kar naprej govori, koliko skrbi ima z dedom Ignacom, ki da je bolehen in kaj vem, kaj še vse. Ded pa je zdrav kot ren, vse nas bo preživel. Z Marjanom sva vsak dan skupaj. Nič takega ni rekel. Fantaziram. Kaj? Ja, dobro, zakaj pa naj bi bili po tvojem taki? Zaradi gol. Joj, mama, kaj pa ti je? Otresli bi se nas radi. Prav gotovo so našli kakšen nov prostorček, pa nočejo, da bi šli z njimi. Niso vsi taki kot ti, draga moja. Zakaj? Kot jaz.
Tudi ti imaš svoj prostorček, tisti, ki ti je zanj povedala Branjevka, pa ga skrivaš pred njimi. Oh, kakšen prostorček neki. V celem dnevu smo našla 7 gob, je to sploh kaj? Vseeno, gre za princip. Zakaj me pa ne poveš? Ne bom. Prav, dobro. Ti imaš svoj prostorček, pa molčiš, oni imajo po tvojem svojega, pa tudi molčijo. Jaz ne vem, kaj bi še rada. Rada bi izvedela, kaj se skriva za vsem tem, to bi rada. No, pa zvedi, mi dva ti pri tem ne moreva pomagati. Lahko. Pravzaprav Vesna lahko. Aha, to pa ne. A veš, kaj bi mama rada od mene? Kaj? A res ne razumeš? Rada bi, da bi jaz to izvlekla iz Marjana, to bi rada. Ja, to bi rada. Ampak jaz ne maram. Ljubezen in gobe nimajo nič skupnega. Ti bom že dala ljubezen, smrkla. Mama, si ti sploh zavedaš, kaj hočeš od mene? Zahtevaš, naj rečem Marjanu, če me ljubiš, povej, kje nabirate gobe, če ne, je med nama vsega konec. O, da se tudi drugače, goska. Ampak jaz nočem. Zakaj takoj dramatiziraš stvari? Samo vprašati ga moraš, pa ti bo povedal. Nočem ga vprašati. Pa ga boš. Sočka, reci, naj me pusti pri miru. Lena, pusti otroka pri miru. Otroka? Mama, prosim te, nehaj s tem cirkusom. Upam, da smo normalni ljudje. Vse to zaradi navadnih gob. To niso navadne gobe. In ne gre za gobe, ampak zame. In za tvojega očeta. A zame? Tudi zate. Ves se treseš, kadar najdeš kakšnega jurčka. Ja, videla sem te. Ves se treseš. Opazila pa sem tudi, kako gledaš, kadar kdo drug, kadar jaz najdem kakšnega večjega jurčka. Smehljaš se, zraven si pa zelen od zavisti. Ja, saj sta postala nekakšna gobomama. Vesna, otrok moj. Saj boš malo povprašala, a ne? Še v sanjah ne bi pomislila, da sta taka. Grem. Kam pa počakaj, saj komaj 10. Ne, moram, zaradi mame. Pusti mamo, saj jo imaš vsak dan. Res moram domov. Ja, kaj pa je? Je bolna? Še pred 2 urama sem jo videl na oknu. Ne, za nekaj drugega gre, psihične komplikacije. Kaj, res? Zakaj me pa tako gledaš? Pa menda ne misliš, da... Nič ne mislim, ti si rekla, da... Moja mama ni psihopat. No, to pa pravi, da je. Ja, kar priznaj, da si to pomislil. Pogledal si me, kot bi me zasliševal. O, ne boj se, ni nora, pa tudi dedno to ni. Pa daj, no, Vesna, kaj ti pa je? Marjan, Ja. nekaj te bom vprašala. Mi boš povedal po pravici? Saj veš, da vedno povem po pravici. Moja mama je razočarana zaradi vaših. Dobila je nekakšen kompleks, da se nas vi, da se nas tvoji, da se nas izogibate. Vesna, jaz da se ti izogibam. Jaz da se ti izogibam, ko bi te najraje... Saj ne govorim o tebi. Mama je prepričana, da se nas izogibate, da nekaj skrivate. Saj na mir neumnosti. Ja, in prepričana je, da je to zaradi gob. Zaradi kakšnih gob, Vesna? Mama misli, da so vaši dobili nekakšen prostor, kjer je veliko gob, pa ne marajo, da bi naši za to zvedeli. Pustiva stare primeru, ne? Predvsem, moj oče in moja mama nista stara. No ja, to se reče kar tako, ne? Je torej res? Je kaj? To, da so našli nov prostorček z gobami. Nič ne vem o tem in sploh, kaj se to naj tiče, Vesna. Povej, je to res? Nič ne vem o tem. A, veš, pa nočeš povedati. Vesna, no. Ne boš zdaj še ti komplicirala zaradi gob. Povedala sem ti, kako je, ti pa nisi odgovoril. Prav lahko noč. Daj, počakaj, ne bodi nora. Moja mama je res našla nekakšen prostorček z gobami. Čisto obsedena je od tega. Takšna je, kakor da bi našla zaklad, pa se boji, da bi ga še kdo drug odkril. Oh, moja je tudi taka. Kar naprej me muči. Hoče zvedeti, kaj je res in kaj ne. Saj se jim je popolnoma zmešalo od tega. Nikoli ne bi pomislila, da lahko resni ljudje postanejo taki. Dobro. Kaj bo pa zdaj? Ja, razmisliti morava.
Idejo imam. Otroci, že nazaj, no kako je bilo? Kje so gobe? V gozdu. Zakaj jih pa niste prinesli? Zakaj ste pa potem sploh šli? To vprašaj tiste tam in tega tu, svojega vnuka. Nehaj, mama, nehaj. Ti bom že pokazala. Ivo, kje so gobe? Nismo jih prinesli. Prav vam je. Zmeraj pravim, da vzemite s seboj še mene. Zdaj se vam pa to otepa. Dedek, ne gre za to, da ne znamo najti gob. Gre za nekaj drugega, zato ne sitnari. Zakaj pa molčiš? Zakaj mu ne poveš, kar mu gre, svojemu zlatemu sinu? Mama, že 100-krat sem ti rekel, da jaz nisem nič povedal, razumeš? Nič. Kako ste se pa potem kar naenkrat znašli v bližini našega prostorčka, kako? Kako, slučajno, mar je to nemogoče? Slučajno. Premisli no malo, kaj govoriš. Oni odidejo pred nami. Mi gremo pol ure kasneje na drugo stran, tja, kamor nismo nikoli hodili. Pridemo do našega prostorčka, pa se znajdejo tam. In kako se je tista kača pretvarjala. Jože, poglej, naše sosede. In ti bi me rad prepričal, da je bil to slučaj. Mama, jaz nisem nič povedal, razumeš? Nič, če hočeš verjemi, če nočeš ne, meni je vseeno. Če ti bo oče eno primazal, ti ne bo več vseeno. Skregala si se s Pelhanojmi. Zdaj bi se rada še z mano. Prav, bili so tam. A kje je tisti prostorček, ne vedo, a? Ne nič vedo, ni izgubljeno. ne vedo, ker imam še nekaj soli v glavi. Vodila sem jih na drugo stran, naokrog. Rešila sem naš prostorček. Če bi ne bilo mene, če jih ne bi pravi čas opazila in jim preprečila, da bi šli naprej, bi bilo vse izgubljeno in nikoli več ne bi našli tam niti enega jurčka. Pa veš, koliko smo dobili zadnjič za gobe pri Gobeksu, a? Mama, Veš? jaz nisem nikomur nič povedal, a? Nič, ne. Ne. Ja, Katra, pusti na otroka pri miru. Se vidiš, kako je živčen. Kako bo pa študiral. Kaj pa ti molčiš? No, kaj pa naj rečem? Če samo pomislim, koliko jih je ostalo tam. Lahko bi jih privlekli 20 kil. V sredo je deževalo. Si predstavljaš, koliko jih je zdaj? Bolje, da ne mislim na to. Vem. Vem, da veš, pa kaj to pomaga? Ne to. Poslušaj. Pojdi in telefoniraj Kodriču, da imam vročino in da me jutri ne bo v pisarno. Ti misliš? Enkrat lahko manjkam, kaj pa je za to? Šla bova še pred 5. To si se perfektno spomnil, Ivo. Ampak Marjanu ni ti besedice, veš? Bolje, da ne ve. Lahko noč, če se ne bomo videli. Janičar. No daj, telefoniraj mu, da imam vročino. Zmisli si kaj, no. Nikar me ne uči. Ivo, kaj ti je? Kako? Kaj mi je? Kaj te boli? Nič me ne boli, zdrav sem. Kako zdrav. Saj sem dobro slišal. Spet nekaj skrivate za mano. Daj, Ivo, povej svojemu očetu. Kaj ti je, kje te boli? So jetra ali ledvica? Vedno ti pravim, da ne pi konjaka in podobnih packari. Pi vino. Jaz ga vse življenje pijem, pa pole kakšen sem. Ivo, ko so nas leta 17. poslali v Temišvar, je bila tam ena sama oštarija. Mislim, da smo je rekli pri 3 konjih. Govoriš in govoriš, pa te nihče ne posluša. Mularija! Ujela sem jih, razkrinkala. Zdaj je vse jasno, kot na dlani. Sedi, Lena, pomiri se. V meni vse vre, še jest ne morem. A zdaj je vsa ta zakulisna igra vsa jasna. Kar vedo oni, vemo tudi mi. Davi sem jim postavila zasedo in prav sem naredila.
Že včeraj mi je bilo njihovo obnašanje sumljivo. Ves dan nisem videla nikjer nikogar. Kam sta neki šla? Ivan dela, ona mu mora skuhati kosilo, pa ni bilo ne nje, ne njega. Vrnila sta se šele zvečer. Danes zjutraj pa sem se takoj, ko sta vidva odšla, postavila v zasedo. Le, počakajte, sem si mislila, ne bosta mi ušla, kamor vidva, tja tudi jaz. Okrog 8:30 pa pride Katra iz hiše z veliko košaro in še s polnim nahrbtnikom. Tako je bilo težko, da je komaj vlekla. In veste, kam je šla? Kam? V Gobex. V Gobex je šla, šla je prodajat gobe. A tako, torej, gospa, takšna je ta stvar. Zdaj vemo, pri čem smo. Dobro, vemo pa kaj. Kaj pa moraš? No, to kajka. Boš že videla, kaj ji morem. Kako se imaš? Kaj s tabo ni te več na kavico? Tudi tebe ni več. Delo, draga moja, sej veš. Vem. Nikoli ga ne zmanjka. Seveda, in ko si še v službi. Jaz? Kaj ti pride na misel? A ne delaš honorarno pri Gobeksu? Nekdo mi je rekel, da te je videl, kako greš na delo. A tako, nekdo ti je povedal. In kaj potem? Lahko grem, kamor hočem. Lahko greš, jaz pa tudi. Kaj misliš tem? Že vem, kaj mislim. Tudi jaz nekaj mislim, draga moja. Tega ti ni nihče povedal, ampak si vohunila za mano. Skrbite za svoje stvari, gospa. Aha, saj skrbimo. Samo da veste, gozdovi so skupna last in vsak ima pravico. Nihče vam ne brani, da hodite po svoje, ampak po svojih poteh bom hodila sama, da veste. Ha, ali ste vzeli v zakup to svojo pot? V svobodni deželi živimo, draga moja. Nisem vaša draga moja, to je eno, draga moja, in drugo. Če živimo v svobodni deželi, potem ne bomo dovolili, da bi nas kdo oviral pri svobodnem gibanju. Ko ste bolj jasni, nič se ne bojte. Tako ne razumete. No, potem vam lahko rečem samo eno. Če bom še koga srečala v gozdu, se bo zdan slabo končalo. Tako. Res, kaj ne poveste. Res bi rada videla, da bi mene kdo ustavil. No, to bomo še videli. Tako je, to bomo še videli. In ne marava, da hodiš z njo. Mama, poslušaj, jaz se zvestno ne bom kregal, pa če ste vi vsi skregani. Ivo, reci mu. Oprosti, ampak jaz se ne mešam v to in ne maram, da me vpletaš. To so Hvala. delikatne stvari. Da imam vsaj pametnega očeta, če imam že mamo. Tako, mamo imaš pa prismojeno, a? Poslušaj, nama zvestno je vseeno, kaj imate med sabo. Naj jo to ne zanima in da veš, z njo se bom dobival še naprej, z Bogom. In pozdravijo. Nor je, Hvala. ob pamet je. No, z njim ne računaj. Kaj bova jutri? Kako, kaj? Po gobe greva, jasno. A veš, da jih prodajajo na trgu po 4.000 za kilo? Pri Gobeksu so mi rekli, da bodo odkupili vsak gram, ki ga bo prinesla. Ampak če greva mi dva, potem bodo šli tudi oni. Kaj pa potem? O, na naš teren ne bodo prišli. No, kako jim boš pa to preprečila? Menda ne bova vstajala ob polnoči. Ne morem neprespano v pisarno. Si bil v partizanih. Si. No, potem naredi načrt. Kaj pa, če bi se maskirala? Kaj pa Opeta vama bom pa pomagal, poznam te stvari. To sem delal v Galiciji. Taktika, to je najvažnejše in pa strategija. Joj, kaj pa zdaj klatiš, dedek? Ti kar lepo hodi po Tivoliju s svojim prijateljem Jako. A tako, se pravi, da me ne boste vzela s sabo. Oče, to ni zate in konec. Daj, Katra, pripravi hrano, potem pa spat. Zgodaj bo treba vstati. Nimata pojma o strategiji. Jaz bi razposlal izvidnico in postavil stražo, pa bi videli, če bi se kdo približal. Oho, tako hitro že nazaj. Pomisli, da je sploh ni bilo. Najbrž je mama ni pustila. Zaradi tistih gob.
Tu ni pomoči, Marjan. To je strast. Strast, kakšna strast, dedek? To je neumnost. Ne bo prej miru, dokler ne bo dovolj gob. To je vojna, dragi moj. Nekaj me trga v levi nogi. Ignac, dež bo. Naj bo. Ja, tako me je trgalo tudi v četrtek, pa je v petek lilo. Ja, to je moj barometer. Ja, ko smo bili mladi, nas ni nič trgalo. Mladost. Se še spominjaš, Jaka, tiste Karoline, ki je služila pri kuratu? Misliš reči tiste, ki jo je kurat uporabljal? Jaz sem ravno takrat avanziral. Kaj pa je? Nič. Kaj bi bilo? Aha, ti si takrat avanziral, Tudi sam se spomnim in si mislim, zdaj bo pa Karolina ponorela za mano. Ona je pa mislila na druge, kaj je njo brigala tvoja zvezdica. 4 jurčki sledi Tivolija. Vse to je večja senzacija, kot če bi se zdaj tukaj spustili tisti iz Lune. Imela jih je na vsak prst 5, dragi moj, lahko je izbirala. Kako naj se reši tega čvekavega Jake? Ta se ne bo premaknil do večera. Ti je postalo vroče, ko si se spomnil Karoline. Saj te poznam in vem, na kaj misliš, lump, stari. Moram se ga rešiti čim prej, samo kako? Poglej, kako melje, kot mešalec za beton. In pri Mariški si ostal praznih rok. Kako pa veš? Se nisi držal sveče? Vem, dirjal si za njo kot žrebec, pa te ni niti pogledala. Morila je za tistim narednikom, Ferenem. Ti se zmeraj nekaj zmišljuješ, a sam si nisi znal nikoli najti kakšne ženske. Jaz, da ne. O, jaz že vem, ti si čisto navaden usran intrigant. Jaz sem imel na vsak prst 2, ti pa nikoli nobene. To je nesramnost. Lepo se pogovarjam s teboj, ti pa takole. Ignac, tega nisem pričakoval od tebe. Grem in ne pozdravljaj me več. O ne, jaz grem. Ti pa sedi in razmišljaj o svojem umazanem jeziku. Po vsem Tivolju me upravljaš, kot da sem bil impotenten. Boga gmajna, hejo, otročička moja. Ja, zakaj pa tako resna? Dober večer, vi ste pa veseli. Ja, kot da bi prišel iz svadbe. Celo pred Olfetom sem se ustavil, pa sva ga podrla 2 litrčka. No, on sam ga je popil, pa sam litrček in pol. Ja, otroka moja, kaj se mi je danes zgodilo. Še bi vidno vedela, kaj sem jaz našel. Poglejta. In to sredi Tivolija, zdraven klopi. Sredi Tivolija, naši njeni pa niti ene. Ves dan so se šli skrivalnice. Moja mama pravi, da je zdaj žal, ker so se skregali. Veste, kaj, otroka, idejo imam. Odnesita te gobice domov. Ti, Vesna, reci, da so jih poslali naši, Marjan pa, da so jih poslali tvoji. Pa se bodo pomirili. Lep, da šlo. Pa ne zamirite. Nismo mislili vse tako, kot smo rekli. Daj, draga moja, bilo je in minilo. Kregajo se tisti, ki se imajo radi. V nedeljo? Jasno, na gobe. Na pivo grem. No, kaj pa ti razmišljaš?
kakšni krasni jurčki, ja? To ve, kaj se skriva za tem. Za čim? Za tem, da so nam poslali te gobe. Jasno. Zato, da jo odpeljeva na naš prostorček. Kaj bo že spet začela? Vsaj pred otroki se vzdrži. Nisem tako naivna, dragi moj. Poleg tega, kaj nisi opazil, da je nam dala manjše, da je sama obdržala večje? Meni je tega dosti. Že res, da so jih poslali. A kdo ve, koliko so jih obdržali zase? Lena, no, vse ima svoje meje, poslali so jih v znak pomirjenja, pošteno. Poslali so jih, da bi nas pomirili, da bi nas spravili v dobro voljo. Nekaj pripravljajo, to ti povem. Najraje bi ta dva jurčka poslala nazaj. Lena, čez glavo te imam. Čeprav je premirje formalno sklenjeno, ga nobena stran praktično ne spoštuje in zato je prišlo do novih zaostritev. Lahko pričakujemo, da se bodo spopadi nadaljevali. Kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori. Med malimi oglasi, če si oženjen, če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali podprodam, od avta do ženitve.